Predstavljamo vozilo Volkswagen ID 4, letnik izdelave 2021, isto 35 tisoč proženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez poškodb, zadnje levo, premo ozmet blažilnik v odličnem stanju, prav tako na desni strani, premo ozmet blažilnik, odlično ohranjeni. Zaščita podvozja je nepoškodovana. Spredaj levo, roka manšeta, končnik in ozmet v odličnem stanju, prav tako na desni strani, roka manšeta, končnik in ozmet, odlično ohranjeni. Zaščita spredaj, nepoškodovana. Odbijač, brez prask in brez poškodb, platišče spredaj levo, ima površinske praske, pneumatika letnik izdelave 2024, 5,7 mm profila, prag na levi, ima prav tako praske, platišče zadaj levo, poškodovano v samom robu, pneumatika letnik izdelave 2023, 4,3 mm profila, objad zadaj, brez prask in brez poškodb, platišče zadaj desno, nepoškodovano, pneumatika letnik izdelave 2023, 4,2 mm profila, prag na desni, nepoškodovan, platišče spredaj desno, brez prask in brez poškodb, pneumatika letnik izdelave 2024, 5,8 mm profila.